Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, pozdravljeni v živo iz Evropskega parlamenta. Z mano je že slovenska poslanka v Evropskem parlamentu, gospa Romana Tomc. Pozdravljeni. Dobar dan. Dobar dan. In že imamo nekaj perečih vprašanj za njo. Danes ste v Evropskem parlamentu govorili na temo trgovinskega sporazuma glede servisov, a ne? In zanima me, če nam poveste kaj na to temo. To je zelo pomembna zadeva. Zelo pomembna, ja. Tako. To plenarno zasedanje je eno izmed tistih zasedanj, kjer imam jaz kar precej dela. Ogromno tem, ki jih jaz pokrivam, je na dnevnem redu. Med drugim tudi tako imenovan sporazum TISA, ki ste ga ravno kar omenili, za katerega sem bila tudi poročevalka za našo politično skupino oziroma na odboru za finance naše politične skupine. Gre za enega izmed številnih sporazumov svetovnega formata, seveda, kjer želimo z odstranjevanjem razno raznih birokratskih, carinskih in drugih ovir spodbuditi medsebojno trgovanje in poslovanje med državami po celem svetu. Ta sporazum, za razliko od recimo TTIP-a, ki je ljudem bolj poznan in o katerem smo že zelo veliko govorili, pokriva izključno področje storitev. To se pravi, omejuje svoj domet, ne, na storitve, na telekomunikacije, na javne storitve, skratka na vse, čemur lahko rečemo storitev. Je pa pomembno pri tem, ne, da poleg tega, da bo ta sporazum pokril ogromno držav, 52 držav je vključenih, ampak seveda moramo šteti tudi vse države članice Evropske unije, za katere pa se pogaja v njihovem imenu Evropska komisija. Vse, ne? Države članice ali so spet kakšne izjeme? Ne, za države članice pač se pogaja Evropska komisija. Dobro. No, ampak želim poudariti pri tem nekaj, kar morda ljudje tako ne vedo. Države članice bodo same lahko v okviru tega sporazuma določile, bom zdaj bolj preprosto povedala, kaj želijo, dokje bodo omogočile drugim državam oziroma ponudnikom iz drugih držav, da bodo vstopali na njihovo področje. To se pravi, samostojno se bodo države odločile, katera so tista področja, ki jih bodo prepustili najširšemu trgu, katera pa želijo zadržati sam zase. To se pravi, te bojazni, ki izhajajo, ne, predvsem iz nepoznavanja ali kar tako iz nekega strahu, veste, so pogosto neutemeljene. Jaz bi imela samo eno vprašanje, mogoče naše gledalke in seveda naši gledalci niso seznanjeni s tem, za katera področja gre, kje se bo ta liberalizacija storitev dogajala. Jaz imam tukaj podatke na področju zdravstva, šolstva, informacijske tehnologije, financ, pa je pitna voda vključena, komunala. Ne? Na vseh področjih, za katera lahko rečemo, da gre za storitve. Vi ste jih našteli nekaj izmed njih, katere storitve so to. Informacijska tehnologija, recimo tipično, ne, telekomunikacijske storitve. Ampak tako, ko rečemo šolstvo, ne, to zdaleč ne pomeni, ne, da bomo pa zdaj mi imeli neke tuje privzete standarde ali pa da bomo recimo privatizirali šolstvo na način, da več ne bomo imeli javnega šolstva ali pa zdravstvo na način, da bi, ne vem, nam tako kot je bila bojazen pri, recimo pri TTIP-u, ne, da bi ameriške korporacije prevzele naše zdravstvo. To se nikakor ne bo in ne more zgoditi. Je pa res, a ne, da bodo pa lahko konkurirali bolj prosto, bolj svobodno in pod enakimi pogoji, kot zdaj niso mogli konkurirati, recimo na področju, kjer gre za javne razpise.
Ponavadi se priporoča, da se vlade dokaj zgodaj vključijo v te dogovore, kajti takrat je še možnost, da se ti dogovori, da se skozi pogajanja dobi bolj ugodne rešitve. Mene zanima, koliko naša slovenska vlada zdaj sodeluje, kajti, a so že pripravili kakšna področja, bi rada vedela, kakšne odnose. Ne? To je zelo pomembno, ker gre sedaj pravzaprav za neko medvladno dogovarjanje med komisijo in posameznimi državami članicami. Ne? Res je. In bom tukaj malce kritična. Prosim, ne, prosim, upam, da nas bo tudi slišal in se bo situacija popravila. Ja, da v Evropskem parlamentu pogosto odločamo, oziroma bi rekla, kar večinoma odločamo o zelo pomembnih zadevah, ki se nanašajo seveda tudi potem na kasnejšo ureditev v državah članicah. In zelo pomembno je, da imamo informacije, kaj naša država o kakšni problematiki meni, kakšno je stališče. Tako. Moram reči, mi posebej sami si prizadevamo za to, da pokličemo, da se pozanimamo tudi na naše stalno predstavništvo, da dobimo informacije, kakšno je stališče matične države. Žal pa je tega, bom rekla, spontanega ali pa takšno sodelovanje bi moralo biti zelo ustaljeno. Mi bi morali vedeti, ne, za vsa ta stališča vlade, ne pa, da jih pravzaprav nekako vlečemo iz države, ne, in prihajamo po čudnih poteh, raziskujemo sami. Ja, no in tako sem jaz prišla tudi do podatka, ki sem ga seveda našla preko spleta. Ja. Najbrž bi ga lahko tudi drugače, ampak vem, da je država Slovenija bila vključena v ta pogajanja že leto dve nazaj, da ti so doma zelo dobro poznamo, vsaj na Ministrstvu za gospodarstvo, nekateri posamezniki očitno so se s tem ukvarjali in kot sem lahko razbrala iz teh izjav, ki so jih dajali naši vladni predstavniki, tudi oni menijo, da je TISA en dober, da bo, pač ker še ni sklenjena, en dober sporazum, ki bo prinesel veliko dobrega, tudi novih delovnih mest tudi v Slovenijo. Mogoče kaj bolj konkretnega, kaj pa recimo na področju šolstva, ne? Že s to bolonsko spremembo so nekateri postavljali vprašanje, ali gre res v prid kvaliteti predvsem visokega šolstva, tukaj je zdaj omenjena liberalizacija šolstva, zdravstva. So tam kakšne odzivi z naših ministrstev, kaj pripravljajo? Žal teh odzivov nimam, kot je rečeno. Ne. Ja. Prav gotovo no, do takšne liberalizacije, ne, ker se ljudje bojijo, jaz pa vedno znova poudarjam, ne, da te bojazni, ne, da bi nam kar nekdo prevzel naše zdravstvo, naše šolstvo, tega se res ni zabat. Ne. Ljudje ne ločijo tega, kaj je prevzeti nek šolski sistem ali pa dopustiti, da tu sodelujejo tudi drugi ponudniki s svojimi storitvami. Ne. Nihče nam ne more krojiti tega, kakšen šolski sistem Slovenija želi imeti. Takšnega, kot bomo postavili, takšnega bomo imeli. Nihče nam ne more ukazovati, kakšen pokojninski sistem bomo imeli. Takšnega, kot bomo imeli, takšnega bodo morali tudi tisti, ki v naš sistem prihajajo spoštovati. Ne, je pa prav, da seveda ponudbe je pa čim več. To se pa strinjam. Ja, no mogoče samo, ker smo se ravno dotaknili ministrstva za gospodarstvo, mogoče je eno tako vprašanje, seveda ima neko težo, ne? Da bodo velike korporacije pač poskušale izriniti ta manjša podjetja, posebej zato, ker Slovenija slovensko gospodarstvo je nekako osnovano na teh manjših družinskih podjetjih, ali bo tukaj država uvedla neko regulativo, ali bo sploh odprla to področje na področju gospodarstva. A veste, to so nekako relevantna vprašanja predvsem za širšo javnost. Lejte, dejstvo je, da 98% vseh podjetij, ne samo v Sloveniji, ampak v Evropi in tudi širše, je malih in srednjih podjetij. Seveda obstajajo velike korporacije, seveda se dogajajo marsikakšne tudi takšne nepravilnosti, kot so recimo davčno utajevanje, izogibanje davkom. Zdaj beremo recimo o teh davčnih dogovorih, ki jih velike korporacije sklepajo z različnimi državami. Tega ne podpiram. Ne želim si, da bi do tega v Sloveniji prišlo, ne želim si, da bi
tako kot pravite, ne, velike korporacije prevzele vodenje neke politike v državi. Ampak mi smo tisti, ki o tem odločamo in mi moramo postaviti meje in jih lahko postavimo. Ne, mi imamo vse vzvode, vse mehanizme, da te meje postavimo. Zato so te bojazni prevelike. Ne. Ampak res pa je, da na trgu ne, naj zmaga tisti, ki ponuja boljšo in cenejšo storitev. In samo nekatera področja so tista, ki jih vsaka država zaščiti, ker so v nacionalnem interesu. Kar je seveda prav. Vsaka država mora zelo razmisliti, katere omejitve bo postavila. Zaščititi mora sebe, svoje ljudi, svoje gospodarstvo. Ampak seveda, če prideva mečkano, ne, ker ravno danes vem, ker spremljam tudi, kaj se dogaja v Sloveniji, to moramo ves čas spremljati. Ne, pestro, ne? Se spremlja zakon, kjer bomo uvedli neko državno podjetje, ki bo upravljalo z gozdovi. Ne. V nadaljevanju bomo najbrž vzpostavili neko podjetje, ki bo upravljalo s slovenskimi hoteli, ne, s turistično verigo. A veste, jaz mislim, da tu ne, smo šli pa malce predaleč. Da ščitimo svoj slovenski interes pod nekimi navednicami tako, da uzakonjamo takšne, rekla, čudne ne, rešitve, kot je neko državno podjetje, se zadeve podržavljajo na mesto, tako, da bi se internacionalizirali. In seveda, proti, tukaj, ne, ja, proti vstopu tuje konkurence, ne, proti odprtju trga. Ne, zakaj tako? So različni razlogi. Ne. Veste, veliko krat ne, je razlog tudi ta, da si nekdo ne želi konkurence. Da želi ohraniti monopol, ker monopoli seveda omogočajo kar veliko privilegijev. No, mogoče še eno vprašanje, ki sem ga tudi zasledila in se mi zdi tehtno, ne, je, da se ta sporazum sklepa tajno in je njegova vsebina dokaj tajna. In proti temu so tudi nekatere stranke znotraj Evropskega parlamenta. Zakaj je potrebna takšna tajnost? Ta tajnost je bila stvar, ki je bila največkrat očitana tudi TTIP-u. To je najbrž nekaj, kar je največkrat očitano tudi vsem ostalim sporazumom, za katere ljudje sploh vedo. Recimo, sama sodelujem tudi pri teh odnosih med Evropsko unijo in Japonsko. A vi veste, da se med Evropsko unijo in Japonsko sklepa eden zelo, zelo pomembnih sporazumov podoben, predvsem bo imel ekonomske učinke podobne kot TTIP, pa ljudje sploh ne vedo, da obstaja. Ne? In seveda enako je s to skrivnostnostjo in tajnostjo. Ne? Če greste malce pogledati že na spletnih straneh, ne, si odprete te strani, kjer se objavljajo te dokumenti, boste videli, da zelo, zelo malo stvari ostaja tajnih. Zelo malo. Je pa seveda res, da dokler po pogajanju tečejo, pa te stvari, poglejte, se so vendar pogajanja, a ne? Se so vendar pogajanja, zato ne moreš čisto vseh stvari prinesti na pladno. Dejstvo pa je, da moramo, vsaj tu v parlamentu, bo potem tudi širše ljudje vedeti, zakaj gre, vedeti, o čem se komisija pogaja in seveda komisija mora tudi povedati, kakšni so njeni načrti in dokje bo s svojimi pogajalskimi izhodišči prišla in odkje naprej ne more nikamor. Ne? Tako, no, mogoče bi se zdaj dotaknili še drugega področja in to je delo na črno. Danes ste v parlamentu veliko govorili o tem. Mi smo v Sloveniji, kot sami veste, zdaj že precej, kaj bi rekla, seznanjeni z tem, da je treba vzeti račun in da in včasih gre to v drugo skrajnost, a ne, no, da, je, tako, ja. Da je potrebno vzeti račun tam, kjer si otroci izmenjavajo učbenike in podobne zadeve. Ne. Tako da to delo na črno ne, bomo našpičili v šesa, kaj zdaj to spet pomeni, bodo spet kakšne nagradne igre, če bo kdo koga prijavil in podobne zadeve, ki zdaj prihajajo na dan s to akcijo, vzemi račun v tem smislu. Ne, nič takega. Ne.
Ne, ja, nič takega se ne, se ne gremo. Tukaj res je, da je delo na črno ne samo v Sloveniji, tudi v drugih evropskih državah. Pa recimo, ne, glede na kulturo, ne, bolj južno kot gremo, ne, več je možnosti za delo na več črno. Več prakse, ne, je tam, ja. Tako, več prakse je tam, ne. Ampak nič takega, ne, kot zdaj počnemo pri nas doma, se tukaj, nismo uzakonili. Smo pa uzakonili formiranje tako imenovane platforme za preprečevanje dela na črno. To se sicer zelo učeno sliši, ampak ni nič takega. Gre za neko imaginarno institucijo, ki ne bo institucija, pač bo zbrani bodo ljudje iz vseh držav, socialni partneri in tudi predstavniki posameznih ministrstev, delovni inšpektori na enem mestu, ne, kjer se bodo sem pa tja srečali nekajkrat na leto in šlo bo predvsem za izmenjavo dobrih praks. Ne, ker delo na črno, ne boste verjeli, je v različnih državah kaže zelo različno. Ne? Tako različne prakse so s tem, da bi bilo zelo dobro, če bi se ti podatki o tem izmenjevali, predvsem pa je ta pobuda nastala zaradi tega in bila realizirana, ker lejte, ne delamo, ne upravljajo se storitve samo slovenska podjetja v Sloveniji, nemška podjetja v Nemčiji, ampak nemška podjetja prihajajo s svojimi delavci oziroma najamejo recimo tudi delavce pri nas, a ne? Ali pa slovenska podjetja pošiljajo svoje delavce v tujino in tukaj, ne, tudi ko pride do čezmejnih storitev, je praksa pokazala, da je zelo veliko črnega dela na črno. Ne? To ne pomeni, veste samo, da so popolnoma neprijavljeni ljudje, pa da delajo. To so različne oblike. Mal so prijavljeni, mal niso, imajo čudne pogoje, so v prekarnih zaposlitvah in tako ne. To je zelo širok spekter, kaj se tukaj zadaj počne. In kot rečeno, ne, na evropskem nivoju se je zdaj tudi tem področju dalo zelo veliko pozornost in se bo nadzorovalo, kaj se v posameznih državah dogaja, izmenjevale se bodo prakse. Pomembno je pa še nekaj, ne, pri tem. Ne gre za novo institucijo, ne delamo neke birokratske ustanove, to je samo zbir tistega, kar že obstaja. Drugo, kar pa je zelo pomembno, ta platforma vseeno ne bo imela moči, da bi posegla v zakonodajo neke države. To se pravi, ohranimo samostojnost, mi bomo imeli tak zakon, kot ga bomo mi želeli imeti, vendar seveda bomo zelo dobro seznanjeni, kaj se v drugi državi dogaja. Ja, veste, ljudje bodo rekli, že spet bodo lovili male prekrškarje, ne, za te davke, kajti tukaj imam podatek, ne, ja. V državah članicah delo na črno predstavlja skupno 18% bruto domačega proizvoda, ne. In veste, kakšni zdaj tudi s temi davčnimi blagajnami plačilo nekih storitev čiščenja ali pa soseda, ki pride pomagati. Tukaj se zadeve lahko zelo zakomplicirajo, pa mogoče tudi malo brez potrebe. Ne? Kako se boste poskušali temu izogniti? Dajte, mi dve sva pač iz iste države in imava malo to v ozadju, da gledava najprej kot Slovenki na to. Ne? Jaz bi pa rekla, ne moremo vsega soditi samo po sebi in po tem, kar se dogaja pri nas, ker zelo se strinjam z vami, čeprav jasno ne odobravam dela na črno, ampak to, kar pa se gremo v Sloveniji, je pa prišlo vse meje. In to ni več samo preprečevanje dela na črno in urejanje sistema tako, da bo tega dela čim manj, ampak to je dobesedno lov na čarovnice. Gnjavaža, in gnjavaža vse povsod. Državljank in državljanov. Zelo pomembno, poglejte, pri tem pa je, ne? In to mislim, da je prva naloga, ki čaka ostale vlade, slovensko vlado pa še najbolj. Delo na črno je stimulirano, če je normalno delo, redno delo, visoko obremenjeno z davki in prispevki. Naša država pobere polovico
bruto zaslužka nekega zaposlenega za to, da napolni svoje blagajne. Samo polovico plače približno ostane nekomu. In seveda, če upoštevamo še to, da mora delodajalec dati dopust, bolniško, če delavec preneha delati, potem še kakšne odpravnine. Skratka, redno delo je izrazito drago. Eno izmed najdražjih je v Sloveniji, v okviru Evropske unije. In seveda potem, ne da bi podpirali, ampak lahko pa vsaj malo razumemo delodajalce, da se želijo temu izogniti. In izogibajo se tako, da se seveda zmenijo za delo na črno. Te prekarne zaposlitve oziroma takšne vrste zaposlitev nekateri hvaležno sprejmejo, ker nimajo druge izbere. Ampak ta kratkoročna rešitev, da imaš delo, pa je to delo v bistvu od njega se ne plačajo prispevki, ti ne gre nič v pokojninsko dobo, nisi zdravstveno zavarovan, nimaš dopusta. Veste, to je dolgoročno katastrofalna rešitev za ljudi, ki so pač primorani pravzaprav, da to počnejo. V bistvu gre za zaščito delavca. Tako, ampak glejte, če povzameva vse to, ti procenti, ki jih omenjate, to je pač neka ocena, ampak gotovo bi se prepolovili, če bi poskrbeli za to, da bo delo, normalno obdavčeno in obremenjeno. Predvsem, v Sloveniji, ker v drugih državah verjetno imajo to malo drugače urejeno. Različno. Recimo v Belgiji je tudi zelo visoke dajatve, ampak druge pa ne. Pa še nekaj, mi vedno delamo primerjavo, kakšne imamo davke. Ampak slovenski problem niso davki, slovenski problem so prispevki. Evropska komisija je predstavila tudi davčni paket. Tudi s tem se ukvarjam kot članica odbora za finance, kjer postavljamo tudi nove temelje za novo davčno zakonodajo v okviru Evropske unije, ki bo preprečila takšne anomalije, kot so se dogajale recimo z LuxLeaksom, kot veste, v Luksemburgu, kot se še vedno dogajajo, da se velike korporacije samostojno dogovarjajo, kakšne davke bodo plačale. Skratka, temu počasi, veste, se vsa vrata nekako zapirajo in jaz mislim, da grejo stvari v pravo smer. Bo učinek na tem področju? Prav gotovo bo. In še tako, korporacije imajo tudi svoje računice. Evropska unija je kontinentalno gledano najbolj obdavčen kontinent na svetu v globalnem gospodarstvu. In korporacije iz Evrope morajo tudi tekmovati na nekem globalnem trgu. Tako da tukaj moramo najti neko ravnovesje. Ni prav, da so oproščeni davka, jasno, da ne, ampak treba je videti tudi druge pozitivne plati, ki jih prenašajo. Dobro, no, midve sva nekako šle skozi ta program. Hvala lepa za obisk, želim vam še naprej uspešno delo in se vidimo naslednjič. Srečno. Hvala lepa, hvala tudi vam.